oglas lahko preskočite v 5 sekundah in ne boste izvedeli, kako v hipu do 4000 evrov. Pa poglejmo, kako do denarja za izpolnitev vaših želja hitro in enostavno. V samo 3 korakih. Prvi korak. Najprej poveste, koliko denarja potrebujete in v kolikšnem času ga želite odplačati. Drugi korak. Izpolnite vse potrebne podatke. Postopek za odobritev kredita bo končan v samo 7 minutah. Tretji in zadnji korak. Ko dobite zeleno luč, prejmete pogodbo kar na dom. In denar je vaš. Samo z osebnim dokumentom. Za stranke vseh bank. Hypo Alpe Adria. Vaši. Z vami. Za vas.